V arktičnem prostranstvu oziroma življenjskem okolju inuitov večino leta vladata sneg in led. Zato je hrana, ki jo pridobivajo z lovom na živali, osnova njihove prehrane vsaj 10 mesecev na leto. Večinoma se prehranjujejo z ribami, veliko maščob in beljakovin pa dobijo tudi iz ulovljenih tjulnov in mrožev, severnih jelenov, kitov, ptic in celo polarnih medvedov. Nikoli pa inuiti ne lovijo in ne jedo pingvinov. Območja, ki jih naseljujejo, namreč ležijo na severni polobli, medtem ko živijo pingvini izključno na južni polobli, na Antarktiki. Zato z neletečimi morskimi ptiči ne pridejo v stik.